Poglejte, bom dal en primer. Ko sem kot študent se vozil iz Ljubljane v Maribor na vlaku, sem molil. In v kupej je prisedla ena gospa in me malo opazovala. In ko sem končal z molitvijo, se je videla, da sem se pokrižal, pa je rekla, kaj vi vedno molite. Sem pa rekel, molim, ja. Pa pravi, a še tu sploh danes dodela? Sem rekel, ja. Jaz jih poznam kar precej, ki to delajo. In potem sem pa jaz njo vprašal, kaj vi nikoli ne molite. Pa je tako odrezal, rekla, ne. Pa sva pri tem ostala. Čez čas pa rekla, veste, enkrat pa sem čutila potrebo, da bi molila. In sicer, ko sem rodila svojega prvega otroka, ko so mi ga v porodnišnici prvič položili v naročje, to majceno človeško bitje, takrat pa sem čutila, da ga nisem ustvarila sama skupaj z možem, da mora biti še nekdo, ki je to položil v zakon človeške narave. In rekla, takrat pa sem čutila, da bi molila. Ampak kaj, ko nisem vedela, kako in kaj bi molila, niti koga in komu bi se obračala. Tisti pa, ki verujemo, pa smo lahko srečni, da vemo, kaj moliti in koga moliti. In tistega, ki molimo, tudi poznamo. In največja veličina v tem, ne samo to, da mi poznamo Boga, ampak da nas On pozna. Saj je po evangelistu Janezu povedal, ni stvar v tem, da smo mi ljubili Boga, ampak da je On prvi ljubil nas. In zato ostanemo v Božji ljubezni, v Božjem objemu. Takrat, ko nam gre lepo, ko nam gre vse tako, kot želimo, pa tudi takrat, ko ne gre v življenju vse tako, kakor bi želeli. Kdaj zaidemo tudi v kakšne škripce.